Ansambl Storžič je bil ustanovljen leta 1994. Gre za enega najbolj trofejnih ansamblov, ki je kar trikrat prejel nagrado na najbolj prestižnem festivalu Slovenska polka in valček. Že leta 2002 je strokovna komisija nagradila skladbo O bohin ma dež tam vade. Leta 2006 so dobili nagrado za najboljši valček za pesem Rad bi iskal. Leta 2017 pa za najboljšo polko. V skladbi je naslov Ta nagajivi čas. Največji pečat je ansambl pustil v letih od 2000 do 2007, ko je pri njih prepeval Klemen Torkar. Gre za izjemnega vokalista, ki je pozneje naredil akademsko kariero klasičnega pevca. Po njegovem odhodu so mnogi menili, da je to konec za ansambl Storžič. Vendar so fantje pod vodstvom harmonikarja Klemna Grašiča dokazali, da temu ni tako. Še vedno delujejo in še vedno sodijo v sam vrh slovenskih narodno-zabavnih ansamblov.